Sem to zovem Miroslav. V Kopru sem od 1965. leta. Delal sem 40 let kot veterinar na terenu. In začetek je bil, ko smo se srečali z našim direktorjem oziroma šefom, županom. In od takrat sem član te naše družbe. Kandidiram zaradi tega, ker sem vedno v tej stranki, od vsega začetka.